Pozdravljeni, čebelarji in vsi tisti, ki imate radi to našo kranjsko čebelo. V tem drugem delu mojih čebelarskih spoznanj, prvega smo posneli približno pred enim letom, bi vam rad še povedal nekaj stvari, katere takrat nisem povedal, oziroma je prišlo tudi do ene tehnične napake in še kar nekaj tega materiala ostalo. Takrat sem povedal, da jaz matičnake izrezujem. Te matičnake v času rojenja počakam, da dozorijo, nekako do 13. dneva, ko jih matica zareže jajčka. Takrat so matičnaki zreli. Vidimo, kdaj so zreli, vidimo po tem, ker so nekako konice matičnaka je izrabljena, taka prozorna, lazurna. Tudi slišimo, mogoče že slišimo tudi matico v njih, kako prasketa in se pripravlja, da bo prišla ven. No, te matičnake izrežemo tako globoko, da matice ne poškodujemo in tudi to več tega statovja tudi potem rabimo, ko bomo pritrdili na tale prašilček. Se pravi, 13. dan, matičnake potem izrežem, si jih dam eno posodico in potem iz tistega panja, ki je rojil, ki ima namen rojiti, iz tistega panja tudi vzamem potem čebele. To je zelo pomembno, da vzamemo čebele iz panja, ki roji. Zaradi tega, ker ta panj je v rojilnem nagonu. Tu je rojilno nagon je energija, ki je prežela celo čebeljo družino in v tistem času rojenja matica tudi, oziroma čebele, ne gradijo, ne nabirajo meda, matica ne zalega in se družina pač praktično pripravlja na to rojenje. In tudi žleze pri čebelah se spremenijo. Zato je treba te dejavnike zelo upoštevati pri razmnoževanju družin. Če vzamemo čebele, na primer pri drugi družini, ki ni rojilno razpoložena, matičnjakov ne bo sprejela. Matice tudi ne bo sprejela, jo celo uničijo ali pa matičnjake prežrejo. Zato je treba čebele vedno jemati iz panja, ki roji. Se pravi, matičnjake izrežem in jih potem ustavim na takle majhen panič. Tudi tale majhen panič ima na dveh straneh ima žrelca, se pravi, da po potrebi odpremo žrelca. Noter je takole razdeljeno na dva dela. V prvem delu je prostor za hrano in v drugem delu so take letvice. Tu pobjeramo ven, tlele je žebljiček, tu predrdimo matičnjak, ta zrel matičnjak, pa celo, če imamo že matico izleženo, in vsujemo notri nekaj čebel in trotov. In potem to zapremo in počakamo, da se matica izleže in da začne zalegati. In čebele v tem času, ko je matica že, se pravi, v tem času, ko se matica plodi, čebele zgradijo statovje in pustijo nekako takole. Takole gor so, potem začne matica zalegati. In tega letvice potem usadimo v AŽ okvir. To je takale reč, takole. Ima takole zareze. In v ta okvir gre približno gredo 4 tele okvirčke. In ko je matica oplojena, ta okvir damo v večji prašilček. Zdaj ne bom prav delal, do konca. Glavno tole je takole noter. In tole je drugi, se pravi, zdaj noter je takole 4. In to dam potem v večji prašilček in dodam še en sat ali pa dva, pa kakorkoli. To je tak način potem
kako tudi razmnožimo, mislim, kako uporabimo tisto sladolje, ki smo ga, oziroma tiste matečnjake, ki smo jih porezali. Ne? Tole. Potem to nesemo seveda vsaj 3-4 km proč iz Čebelnjaka, tam smo te matečnjake pobrali. No, če želimo, to je način, kako, če želimo, se pravi, razmnožiti čebeljo družino. Če pa ne želimo razmnožiti čebelje družine in je družina v ruinnem nagonu, potem pa naredimo takole. Najdemo matico, nekje na enem ostatu pride matica. Kot sem že omenil, matica zmeraj gre po soncu, se pravi dopoldne na levi strani, popoldne na desni. Najdemo matico, vzamemo sad ven, prikontroliramo, da najdemo matico, če so slučajno matečnjaki, jih podrežemo proč in ta sad ustavljamo v medišče. Tu je matična rešetka. In ko to naredimo, na vrhu zapremo do zgornje žrelo, tako da matica ne more iti ven, niti v plodišče. Se pravi, ustavimo matico v medišče in od spodaj pustimo, porežemo matečnjake, oziroma smo razširili družino, oziroma če ne želimo razširiti družine, matečnjake porežemo, jih potržemo in od spodaj pustimo en matečnjak. Vse skupaj pustimo in čez 5 dni gremo prekontrolirati, če slučajno so čebele potegnile še rezervne matečnjake in tudi tiste potem potržemo, potem pa je že vse tole, je že ta zalega, oziroma so matečnjake karkoli, oziroma zalega je že pokrita v tem času in čebele ne bodo več potrebovale matečnjakov. In tako imamo, na vrhu staro matico in od spodaj se nam bo zlegla mlada matica. Mlada matica bo šla potem na prako, se bo oprašila, bo začela zalegati, na vrhu bo pa matica tako, ali bodo uničile, ali bo pa tudi sama zalegala in potem eno od družin odstranimo. In tak način, če ne želimo čebele razmnoževati in tako na tak način nam potem ostane cela družina. Ne? Tudi sem omenil želani, da jaz jeseni panj nekako pregradim s takole pregrado, oziroma s leseno ploščo, ga ostavim notri. Postavim notri, potem delam gor svetovje, zato da ga čebele branijo pred morjem. Ampak tu je še ena druga funkcija, je zelo pomembna, to je ta, da spomladi, ko se začne razvoj, še to sem že povedal, no, branem, tlele na ploščama luknjice, skozi katere potem prihajajo čebelce v medišče in pobirajo med in ga nosijo dol. Je pa ta način še dober zaradi tega, ker, na primer, če želimo očistiti satovja hrane, ki se je nabrala jeseni, se pravi sladkorja, ta sad natrgamo, z vicemi ga natrgamo, ga ustavamo gor in čebele bodo vse hrano znesle v plodišče. In na tak način si zagotovimo prostor za kasnejšo pašo in satovje je popolnoma prazno kakršnekoli druge hrane in je imeti čist in nimamo nobene skrbi, da bo sladkor prišel v med. No. Še tole je, se pravi, jeseni oziroma poleti, ko krmimo čebele, pride večkrat do ropanja. Pravijo, vse sorti pravljic in tako naprej ste še slišalo in ugotovitev, ampak po mojem mišljenju je ropanje pri čebelah naravni način, oziroma to je delo čebel, da v svoji bližini, v svoji okolici, v svoji skupnosti
odstranijo vse tiste čebelje družine oziroma matice, ker one čutijo, da ne bodo preživele zime. Tu je naravna selekcija, kot se temu reče, iz strani čebel. One v svoji skupnosti ne želijo imeti slabičev, zato tudi izropajo družine. Družine so lahko tudi zelo močne, pa jih izropijo, ali pa imamo na drugi strani zelo, ko rekel, šoh, majhno število družin, pa to družino ne bodo čebele izropale. Zakaj ne? Zato, ker tista matica ima perspektivo, je dobro uplojena, ima polno semenčic in ima možnost za preživetje. Dočim druga družina, ki jo ropijo, je lahko močna, pa matica je že iztrošena in zato jo tudi čebele izropijo. Tu, ko govorijo, da moramo biti zelo previdni, kadar krmimo čebele in tako naprej, to je bolj tako, en tak izgovor najdem, ker pač druga se ni našla. No, jaz čebele krmim na tak način, da jim dam kandico, v to kandico stavim tole sevko. In to vse skupaj dam v mediše, prej vzamem 4 sate ven in dam to pa v mediše. To delam jaz sredi belega dne. Ne zvečer, ne zjutraj, ampak sredi belega dne. In nisem imel še nikoli primera, da bi kjerkoli družina zaradi tega hrane, takšnega načina krmljenja bila izropana. Tu je zelo tako dobra stvar. No, sedaj bi še nekaj povedal, že lani sem govoril o otrocih, tu je zelo pomemben člen v družini. Takrat sem omenil, da bi mogla imeti vsaka družina 1,5 sata oziroma 2 sata trtovine. No, tukaj sem jaz v starejši literaturi našel podatke. O številu trotov. Jaz se tega nisem zmislil. Tu je, tukaj sem že pokazal čebelarstvo. Knjiga je šla leta 1984. Knjigo so ustvarili priznani slovenski čebelari in strokovnjaki, Javornik, Kastelic, Krajnc, Senegačnik, Mihalič, Vidmar in tako naprej. To so strokovnjaki, ki bi mogli njihove ugotovitve tudi upoštevati, pa se danes tega ne upošteva. In trenutno, na primer, je navedeno takole, glede na čebele, se pravi trotov, glede na čebele jih je v panju od 10 do 17%, in malica zaleže od 3.600 od 4.000 do skoraj 11.000 trotov. Potem se pa mora čebelar vprašati, kako pa zagotoviti tako število trotov. Čebelari v svoje panje vstavljamo take satnice, tu čebelari vemo, ampak na tej satnici ni nikakršne možnosti, da bi čebele naredila trtovino. Se pravi, imamo 10 satov, 11 satov v panju in nikakršnih trotov. To je zelo narobe. Troti so pomemben člen v družini. Tukaj je oče, mati, otroci, se pravi, ki tvorijo družino, tako tudi so troti pomemben člen. In to število čebelari moramo čebelam zagotoviti. Zagotovimo pa jim tako, da jim damo en prazen sat noter, tako kot je tale, ali pa ta prazen sat mora biti notri, ali ko jim vstavljamo satnico, izrežemo vsako luknjico. Tu je približno 1 decimeter, ki zapolni potem tisto, kar še manjka. Na tem satu, oziroma na tem okvirju, je nekaj manj kot 10.000, če čebele zgradijo trtovino, je nekaj manj kot 10.000 trotov. Ostalo število bi morali zagotoviti na tak način, da izrežemo ta predel v satnici in potem čebele naredijo trotovino. Zakaj tako na takom predelu, bom še potem kasneje povedal, ker sem pač do tega spoznanja prišel lani marca meseca. Število trotov je zelo pomembno. Tole sem vam pokazal, da so strokovnjaki to ugotovili in potem v tej knjigi Moč medu, na primer,
najdemo na eni določeni strani tudi podatek, ki pravi takole. Primer celice in tako naprej in tako naprej. Na enem decimetru je 400 celic čebel delavk, na obeh straneh torej 800, trotov pa 550. Se pravi, na obeh straneh satnica je 550, se pravi, na enem kvadratnem decimetru, oziroma na 2 kvadratnem centimetru je 550 celic trotovine. Se pravi, ki sem potem izračunal, da je takle okvir, AŽ okvir, ima nekaj manj kot 18 kvadratnih decimetrov in sem potem izračunal število skoraj 10.000. Tu bi mogli čebelarji upoštevati in čebelam omogočiti izgradnjo trotov. V času rojenja, pravi, ko se čebela družina prepoji s to energijo, bi to mogel čebelar se pravi tu upoštevati, razmnožiti čebele, kot sem že prej povedal lani, da se ta stvar potem razširi, da ima čebela družina svojega potomca in tako naprej. In dogaja se pa tudi, da čebelar potem poseže v to dejavnost čebel in potrga matičnake. Njih potrga enkrat, čebele zgradijo, oziroma malica zaleže druge, čez en teden čebelar pride, potrže še enkrat, in malica spet zaleže in potem jih čebelar še enkrat potrga. In dogaja se tudi, da se potem čebela družina nekako užali. Rada pasivna, malica ne zalega več toliko, čebele ne gradijo, čebele ne hodijo na pašo in matica oziroma številčnost in moč družine začne počasi propadati. In se nam zgodi, da prav zaradi tega, ker smo posegli v ta namen, sčasoma oziroma ker do jesena pa pozimi družina nam potem zaradi tega tudi propade. Družina s tem pade v stres. Stres je energetsko stanje, ki je zelo negativno, ne samo pri čebelah, ljudeh, ampak pri vseh živalih in pri vseh rastlinah. Čebela družina zaradi tega trganja pade v stres in posledično tega je tudi, da potem se pojavi ali okamenela zalega ali pa celo potem se nam pojavi huda gnilova, ker moramo potem celo družino uničiti. Ker v času rojenja se, kot sem že prej povedal, se spremenijo železe pri čebelah in vse druge stvari in ona se pripravlja na drugačno dejavnost, ne pa da bo nabirala med oziroma kaj drugega. In tu moramo upoštevati. Se tudi potem, ko ni toliko zalega, ker malica manj zalega, je tudi potem večji napad varoja in tučne velik dejavnik pripomore k temu, da družina propada. Zdaj v nadaljevanju vam bi rad povedal svojo izkušnjo, ki sem jo doživel marca meseca lani, ko sem prehledoval, je bilo eno lepo vreme, lep dan, sem prehledoval družine, koliko hrane imajo še in kako so nekako razširjene. Se pravi, to je bil tak hiter poseg, se pravi, sem vzel sad tako da malo ven, pogledal na obrobje, koliko je hrane in sem dal to sad nazaj zaprl. In tako sem prejel eni družini, potegnil sad ven in pogledam in imajo že pokrito trotovsko zalego. Sem rekel, spet je ena trotovka. In sad sem dal nazaj in sem potem vse skupaj sem pustil in sem pogledal vse druge družine in sem na konci vrnil nazaj, da je malo bolj temeljito pogledal, da vidim, kaj je. In to bo treba vmesti, ker pač to tukaj naravno. In zgodilo se je tole, da sem na tem osadu, ko sem ga potegnil ven, sem videl, da je trotovina in zraven trotovine je bila lepa zalega čebelami. Potem mi to ni bilo prav jasno, kaj se dogaja. In ko sem še malo bolj temeljito pogledal, sem videl, da so celo že izleženi troti, se pravi izleženi troti začetek marca meseca. Potem sem vse skupaj to dal nazaj, ker sem videl, da je slabo vredi in sem začel to izkušnjo nekako v sebi premlevati, da bi prišel do spoznanja, zakaj se je sploh to dogodilo, da imamo tako zgodaj trote. No in sem prišel do naslednjega spoznanja. Jaz se tudi ukvarjam z biodinamiko
nekako tam se učimo tudi v raznih ritmih planetov, konstelacija in tako naprej. In kaj se dogaja s čebelami? Jaz tudi takle graf sem naredil na hitro, tako da vam pokažem, zakaj se pravzaprav gre, ne? Se pravi, v enem letu gremo skozi 4 pomembne sončne obrate. Tu je Božič, potem je to aprila Velika noč, junija meseca je tisto, najdaljši dan, najkrajša noč, potem imamo Mihajlo in spet je Božič. Za časa Božiča so življenjske energije se potegnile v nekakšno nulto točko, na najnižjo nivo, kar mora biti, počivajo in se takoj po novem letu ta življenjska energija potem začnejo prebujati. In to opazimo tudi seveda v naravi, ne? In tudi pri živalih predvsem, ne? Tudi v naravi živali. Človek pa je tako živite, ki pač teh stvari ne občuti, se po teh sončnih obratah tudi ne ravna. Ne? Se pravi, za Božič je najdaljša noč in najkrajša dan. Živalski svet takrat počiva, na najnižji točki je, tudi rastlinski svet počiva in se po novem letu začne ta stvar prebujati. Pri živalih to vidimo, ko se iščejo partnerja in kasneje si imajo odnose in na spomlad so potem mladiči in tako naprej in tako naprej. In pri čebelah je to ista stvar. Takoj po novem letu čebelari vemo, da čebela matica zaleže en krogec, naprimer, da je tole sad, se gor, na zgornjem delu pa ta ena polovica zaleže en takle krogec, zalege. Takle krogec zalege, nekaj sto čebelce tam notri in se začne se začne ustvarjati nove čebele, da bo se družina okrepila in razmnožila. In jaz sem potem opazil, na tistem sadu, ki sem ga imel, da je sad imel na tem predelu, se pravi tlele gor, če je bil tu spredi, imel na tem predelu nekje trotovino, se pravi, da je bil sad je bil ranjen in so tam čebele v preteklosti naredile trotovino in matica je na tistem predelu imela možnost zaleganja trotov. Zaradi tega, ker čebelja družina v vsakem trenutku želi iti v sorazmerje ali ravnovesje. In če je začela zalegati tiste, se pravi, čebelje celice, je zalegla tudi trotovino, ker ona želi iti v ravnovesje. In ko sem jaz to spoznal, sem potem vse staro satovje, ki sem ga imel, ne vse, ampak tisak sem potem ustavil notri k čebeljem nazaj, na tem predelu zrezal ven približno kvadratni decimeter in so čebele potem zgradile trotovino. Zdaj vidimo, kako je tle trotovina, tle nekaj 100 lukenc, ne? In na tem predelu je potem, takoj so zgradile, že marca meseca zgradile trotovino, tukaj niso imele, tukaj one želijo to ravnovesje in so takoj zgradile trotovino in matica je takoj zalegla trotovino. Ker troti so pomemben dejavnik pri življenju v družini in tega čebelari ne vemo ali pa nećemo upoštevati in to bi mogli tudi jim upoštevati. Se pravi, ta kvadratni decimeter je približno tudi toliko, da dosežemo potem število v poleti oziroma spomladi, število 11.000 trotov, kot sem že prej omenil, ki je napisano notri v teh knjigah. Se pravi, en prazen sad, en prazen okvir, ker zgradijo in potem in 9 okvirjev na tak način zrezanih ven, 9 vsakih okvirjev. In tu sem naredil preostalih satek, sem tudi potem povedal, na kakšen način sem tudi naredil pri novih satih. Se pravi, sem nove sate takole zrezal in ko sem jih dajal noter, so takoj zgradila trotovino in sad, koliko mora biti. Se pravi, one točno vejo, koliko trotovine morajo imeti. Točno vejo. Se pravi, tu imamo se pravi Božič, ko začne matica zalegati, potem imamo veliko noč, ki je nekako više kot vsega,
In potem je zelo pomemben dejavnik poletni sončni obrat. Se pravi, tam konec junija, 21. junija je nekako sončni obrat, poletni in takrat se malica oziroma družina začne pripravljati za zimo. Dogaja se to, da takrat v tem sončnem obratu malica zmanjša zaleganje, čebele ne gradijo več, tudi same paše, kakor take, ni toliko več takrat, ker je nekako že skozi, razen nekakšna etatna paša na mani, na smreki jelki. In tudi, kar je pomembno, čebela družina začne trote izločati iz družine, ker jih pač ne rabi več. Rojilno razpoloženje se takrat konča. Tu treba upoštevati. S poletnim sončnim obratom se rojilno nagon konča. In vse potem, kar je to prisiljeno, ker se vzgaja matica kasneje, vse tisto potem ni več dobro in ni več prežito s tisto energijo, katero je bila v času rojenja dana čebelam. Tu treba upoštevati. In potem je Mihelovo, seveda, ker se zmanjša zalega in takrat na Mihelovo, se pravi, tam konec septembra meseca, skoraj trotu ni več, in potem se življenjska energija spustijo spet na nulto točko, doživimo Božič in potem se življenje spet nadaljuje. No, omenil sem potem da sem tega izrezal satnice na tak način, da sem zagotovil zadostno število trotov pri čebelah in sem jih tudi izrezal potem staro satovje, se pravi tele med žicami sem izrezal takle okvir ven, so potem naredile trtovino. Bom tu zdaj pokazal prej. Se pravi, pogledamo tle približno, kje je žica in potem tle med žico, potem sem izrezal ven takle okvir, približno en kvadratni decimeter in sem na tak način zagotovil čebelam prostor, da so zgradile trtovino in tudi seveda potem malica je tu zalegla. Zakaj na tem prostoru? Čebelari vemo, da čebela hruča po zimi je na sprednjem modelu, na prvem modelu, se pravi na zgornjem modelu ene polovice sata. Se pravi, na tem prostoru tle je zdaj hruča, čebel, takole. In tle potem že zdaj je zalega, jaz sem jo že videl, naredi zalego in na tem prostoru mora imeti tudi trote. Zato, da gre čebela že od samega začetka v sorazmerje. Določeno število trotov, določeno število čebel. Tu je približno po tej knjigi, ko sem prikazal slovensko čebelarstvo, po tej knjigi je približno 1:6. Tu so razmerje, se pravi en trot na 6 čebelic. In to bi mogli upoštevati. No, še to povedal v kritiko našim strokovnjakom, da sem že večkrat po televiziji slišal podatek, ki ga povejo, da je, se pravi, toliko čebel in nekaj 100 trotov. To je zelo narobe. V čebelji družini mora biti določeno število trotov. In treba tudi povedati, koliko, in tu moramo tudi upoštevati. In predvsem pa moramo zagotoviti, da se te troti tudi zližijo. Se pravi, moramo imeti zadostno število okvirjev praznih in na tak način, tako lepo, kot sem ga pokazal, na tak način bi morali potem to zagotoviti zadostno število trotov, se pravi, približno 11.000 na višku sezone. Tisti pa, ki čebelarijo ekološko, se pravi, tak satnic ne uporabljajo, ampak uporabljajo samo okvirje oziroma dajo nekakve trahove gor, tam pa čebele izližijo oziroma zgradijo na vsakem satu tudi določeno število trotov, mislim trotovine, in one točno vejo, koliko in na katerem prostoru in tako naprej, se pravi, da tam pa ni tega problema. Tudi sem doživel tu, da nekateri čebelari, ki so nekako, ko bi rekel, zelo nasprotujejo trotom in tako naprej, celo tako naredijo, da izrežijo prav v nulo, izrežijo satnico in jo vstavijo v okvir. Tako da
Niti tle pri kraji čebelja družina nema možnosti, da bi naredila frutovino. In tu je zelo narobe. Ni prav. Potem so čebelja, če nime zadosti trudu, je čebelja družina v stalnem stresu. Je v stalnem stresu in tu pomeni bolezen. Ne? Tudi se ne razvija prav, tudi je podvržena škodljivcem in tako naprej. No, če to bomo povedal, glede teh rojev in matic in tako naprej, če nam je, na primer, že družina izrojila, to pravi šla stara malica ven, in so se male malice že izlegla, oziroma ena se je sigurno že izlegla, ne. Potem tiste matičnjake, ker so njih prav tako, jih izrežemo, jih poberemo, naredimo take, iz matičnjakov naredimo potem tiste rezervne družince, kot sem prej pokazal, ne. In v družini ne pustimo nobenega matičnjaka, ker je že sigurno kakšna malica izležena ali pa več, ne. Tako da potem tudi na tak način lahko potem razširimo družino s tistem pač, kar je ostalo v panju. In seveda vedno uporabljamo samo tiste matice oziroma čebele, ki so v rojilnem naporu. Nikoli ne ustvarjamo umetnih rojev z drugimi čebelami, ki nimajo namena rojiti. Tisto vse pod prisilo in tudi kasneje sama matica oziroma družina ne bo vibrirala na enem določenemu energetskemu impulzu, kakor pa, če bi bilo to v času rojenja. Ta dejavnost treba zelo upoštevati. Zdaj, kaj se dogaja pri umetnih maticah, kjer se pravi, da presadijo jajčka iz celic čebele v celico matičnjaka. To, kar delajo, to ni prav. To enostavno ni prav. Ni pošteno do čebel, kar delajo vzrejevalci. Ker matica, ko je zalegla jajčko v čebeljo celico, je to zalegla z enim določenim namenom. In namen je energija. In ta celica, ki je šestoglata, ima tudi ne samo geometrijsko energijo, ampak ima tudi nekakšno drugačno energijo, za katero niti ne vemo. In jajčka se predstavlja stara en dan ali pa celo 2 dni, se pravi, da je bilo to jajčko izpostavljeno nekakšnemu sevanju že en dan ali 2 in je bilo prežeto z drugačno energijo. In potem to jajčko presadimo v celico od matičnjaka in tam spet tista celica matičnjaka je okrogla in je prežeta z drugačno energijo in je tudi drugačen geometrijski lik. Se pravi, da je čebelar posegel v namen in iz tiste matice ne bodo nikakor prišle dobre matice, se ne bodo izrekle dobre matice, bodo fizično mogoče lepe, dolge in tako naprej, ampak če gledamo duhovno plat, ta matica sigurno ne bo v dobri kondiciji. Tu bi mogli tudi upoštevati, ne. Se pravi, ne presajajte jajčk, ker imamo zadostno število naravnih matičnjakov in si potem iz tega lahko tudi zredimo dobre družine. Se pravi, govoril sem tudi o tem že lani, da čebele moramo zagotoviti zadostno število okvirjev oziroma velik prostor, kjer se bo lahko izživela. Čebelja družina ima v sebi tak načrt, da pride do ene določene točke, kjer se izživi, tisto je višek vsega. In če ste gledali, na primer, ta film Več kot med, ki je bil posnet 2 leta nazaj, ste videli lahko tam tistega čebelarja na meji med Ameriko oziroma med ZDA in Meksikom, ki je lovil tiste divje čebele, kot je sam rekel. V glavnem, pomembno je to, ko kaže tam, kako je prišel k enemu pač človeku in ta človek je imel v podstrešku, je imel čebele, so se tam pač naselile. In ko sta to ona dva odpirala, jaz sem takoj šel in sem preštel
se pravi, sem preštel statovje. To me je zanimalo, ker me tudi še danes zanima, ne. In teh statov je bilo 14, ne približno, ampak jih je bilo 14. In so bili kar na eni velike dolžine, se pravi, vidno so bili med 20 cm visoka, pa tam nekje, ampak so bili kar na dolgo. In jih je bilo 14. Tu vam želim povedati, da je to 14 približno tista številka, ki zadostuje temu, da se čebelja družina na višku izživi, da ima vsega zadosti, se pravi zadosti prostora za čebele in zadosti prostora za trote. Tu je tak podatek, ki bi vam ga polagam v razmišljanje, se pravi, moramo zadovoljiti zadosti velik prostor. No, ta krajši panj, tu je sicer gromov panj, ampak sem ga predelal na krajši način, tako da sem lahko ustavim še potem počez odzadi okvirje. In nekako, se pravi, je 11 statov, odzadi znam še 3 okvirje, se pravi, je 14 statov, na vrh je 28 statov, tako da v teh panjih, grajševih in teh sem predelal, ima čebela družina nekako dovolj prostora za zalegati. Jaz sem tudi naredil poizkus, sem v tem malično razšet poproč, sem mislil, da bo še zalegala gor, pa malica gor ni šla, ni zalegla, prav zaradi tega, kjer je imela zadosti prostora v plodišču in se ni selila gor v medišče. Se pravi, tu ustavamo te okvirja takole vzadej in zagotovimo dosto število za zalegati prostora in na vrh imamo poti 14 statov tudi za met, tako da nam ni treba poti imati pašto točiti. To je tudi ena taka dobra reč. Potem na tistem filmu so tudi kazali v Avstraliji, naprimer, so kazali na Butino, ker so tudi čebele živele v naravi in so se zgradila, se pravi, toliko svetove, kot so ga pač rabili. To meni Butine sem jih naštel na tem liste svetoja 10, ker več ni bilo videti, pa verjetno je bilo tudi več. In to tudi pove, kako pomembni so troti, da iščijo trote v naravi in tako naprej za dober razvoj. Se pravi, čebel in družin. Tudi ni dobro, kar delamo, oziroma delijo vzrejevalci, da samo iz ene družine naredijo neki 1000 matic. Tu so same sestre in so gensko oporečne. Te matice so gensko oporečne in niso najboljše za to, da se družine razmnožujejo. Kri bi mogli mešati. Kukor je rekel, tako kot sem želani povedal in čebelar iz Kranjske Gore, vsaka družina bi mogla imeti svojega potomca. In to bi mogli upoštevati. In seveda določno število, zmerno prisotnost, zadostno število trotov. So pa te manjši panji, ki imamo danes, se pravi 9 satarji, pa tudi 10 satarji, so pa odlični za razmnoževanje. V teh manjših panjah matice, oziroma čebela družina skoraj vsako leto naredi matičnake in lahko od tega potem širimo svoje družine in tudi se na tak način potem se meša kri, ker v teh grajševih panjah, teh 11 satarjev, oziroma 14 satarjev, je zelo malo matičnakov, in iz tega je zelo težko, se malo kdaj zgodi, da so zaležni matičnaki. Malo kdaj. Zelo malo jih dobim jaz na vse. Tu je nekako tako, če je majhen panj, je nekako tako, kot da bi se mi obuli premajhne čevlje. Stalno nas nekaj tišči, nas nekaj moti in tu se tudi pri družinah potem pozna, ki so pod nekakšnim stalnim stresom, da se pač ne morejo izživeti do svoje maksimalne mere, oziroma do tiste točke, kakor jim je pač namenjeno. No, še nekaj vam bi povedal, tako čisto iz praktičnih izkušenj. Naprimer, se nam pojavi okamenela zalega. Tu je velik problem je v družinah, tukaj se pač smo družino spravili v stres in posledica tega stresa je ta okamenela zalega in potem se lahko tudi zgodi, da pride v fazo gnitja, se pravi, da je potem tudi huda gneloba.
To stanje čebelar povzroča sam, ne. Zato, ker stalno gleda v čebeljo družino in predvsem pa v nepravem času. Kot sem že lani povedal, jaz se ravnam po tistem setenem koledarju in vse posegi pri čebelji so na dan za svet. Ne. In če se nam pojavi slučajno komanela zalega, se pravi ta, ne, potem naredimo tako, da vzamemo jabolčni kis. Tu je preizkušeno. Jaz sem tu preizkušal že pred leti in sem tudi dobil ta podatek od enega čebelarja in tako sem tu potem prakticiral in še zdaj prakticiram in je zelo dobro. Ne? Enostavno se vzame približno na 2 deci jabolčnega kisa in se ga polije na podnico, vzamemo metelco, pomažemo in zapremo. Če nam slučajno teče kis ven, pa delamo spužvo. Se potem jabolčni kis v spužvi ne pije in počasi hlapi potem gor. In tu naredimo 2krat, tretjič, ko bomo tu naredili, že okamenelja zalega ni več prisotna. Ne? Na ta način ali jo zelo zmanjšamo ali pa celo zatremo, tako da potem nimamo več problema in da se čebelja družina do jeseni ukrepi nazaj in da ima potem številčna za ito zimo. Ne? Mislim pa tudi tu, jaz sem začel tu zdaj letos, sem začel prakticirati, bom potem videl, kakšne rezultate bodo. Mislim pa, da tudi jabolčni kis pomaga pri varoji. Danes uporabljamo, na primer, mravljično kislino, oksalno kislino, mlečno kislino, ampak jabolčni kis je tudi kislina, ne, in ni daleč od vseh kislin. Ja, sicer tu še stvar potem moram še malo raziskati, te stvari, kako so te formule in tako naprej, ampak mislim, da bi tudi mogel tudi jabolčni kis pomagati pri odstranjevanju varoja, oziroma da se varoja zatira. Jaz sem letos iz sene tudi začel delati in sem nekako, je bilo kar tako, ni bilo ne vem kaj, nisem še zaznal kakšne takih rezultatov, a mislim, da bi tudi moglo biti tudi dobro proti varoji. Druga stvar je pa ta, da uporabljam tudi evkaliptusovo olje. Evkaliptusovo olje, se pravi, uporabljam tudi evkaliptusovo olje. To olje nakapam na tole spužvo in to spužvo potem ostavim tudi v zadnji, ki je namreč namenjeno, da se zapre. Nakapam se v zadnji, zdaj, kako vpliva na varojo, ne vem, vem pa sigurno, da v mojih panjah ni vešče. Odkar uporabljam evkaliptusovo olje, se pravi pri vsakem pregledu, ko ga naredim, nakapam nekaj kapljic, zaprem in v mojih panjah vešče ni. Predtem pa je vešča celo zalegla svojo zalego noter v spužvo. Na to me en čebelar iz Ljubljane opozoril, rekel, v spužvi boš imel veščo. In res se je pojavila vešča in kasneje, ko sem začel uporabljati evkaliptusovo olje, vse ta vešča je izginila, jaz v vešče sploh nimam v panjih. No, tole spužvo, ki damo za zadnji, lahko uporabljamo, oziroma se ne uporablja tudi za jabolčni kis, to je jabolčni kis, sem ga vzil približno 0,2-0,3 ml, oziroma centilitra, in tole malo pomešal, da se je tu vklopilo noter in sem obrnil ter noter in sem na tak način tudi zdravil popnelo zalego, oziroma tudi, kot sem rekel, da verjetno vpliva na varojo in sem tudi na tak način ustavil ta jabolčni kis noter. To velja poskusiti, vsaj če ne bilo, da pri popneli zalege sigurno pomaga. No, zdaj, za konc pa bi še nekaj povedal, kaj po mojem mišljenju sploh je varoja. Bomo začeli takole. Čebela je prisotna na tej zemlji približno, kot pravijo, 80 milijonov let. 80 milijonov let je čebela prisotna, tako pravijo, ne? In v teh 80 milijonov let
ni čebela družina ni imela nekakšnega problema s kakršnimi koli zajedavci ali pa ne vem, s kakšnimi koli boleznimi in tako naprej. Do 30 let nazaj, ko se je pojavila varoja. In zdaj, če v novejšem času še panjski hrošč, to je zame nekaj nenavadnega. Ne? In po mojem mišljenju ni po tistem načrtu, ko je ena višja sila pač naredila, se pravi, ustvarila to živalstvo in vsako živalstvo ima svoje meje, dokjer lahko gre, dokjer lahko živi in dokjer lahko gre. In sila nenavadno je, da je ta varoja prišla nekje, ne vem, iz Azije in ta panjski hrošč je kar nekako preletel zdaj gor iz Afrike. In potem smo tle slišali od strokovnjakov zgodbico, ne, da naj bi se to zgodilo zaradi tega, ker so prišle te živali po modernih transportnih poteh. To nekako smo se s tem sprijaznili, smo jim verjeli, ampak jaz sem to začel malo razmišljati in sem si dobil odgovor, ne? Mislim, sem dobil vprašanje. Ampak te transportne poti, ki jih poznamo danes, so bile že v antiki, se pravi, že nekaj tisoč let nazaj. Samo da takrat te transportne poti so imele 4 noge in so imele jadra. Danes imajo pa motorje. Se pravi, se ne spremenili, kot samo način transportiranja. In če bi bila te dva zajedavca, ko bi rekel, po želji stvarnika, ne, ta ne bi prišla v Evropo. Ker pa se je z njimi nekaj zgodilo in se je zgodilo tudi, da je nekdo posegel v njihov namen, v njihovo bit in tudi z določenim ciljem, ne, so se te zajedavci pojavili tudi v Evropi. Zdaj se postavlja vprašanje, kakšen je cilj in kdo so tisti, ki so to naredili. Ne. Jaz mislim, začelo se je takole, bom povedal. Ne. Že 40 let nazaj približno smo izvedli čebelari, da je nekje v Južni Ameriki v enem laboratoriji, da so matice ali čebele, ne vem kaj, pobegnile z tega laboratorija in da so zelo nevarne, ubijavske in ne vem, razne variante so bile, razne štorije so bile povedane. Ne? In da se to širi in da je zelo nevarno. Ne? In potem, kakor jaz malo poznam, oziroma sledim mednarodni politiki in tudi tisto iza kulisja politika in tako malo poznam, sem prišel do naslednjih spoznanj. Sicer je kakšnih dokazov, ne vem kakšnih nima, ki je tudi naraba, ampak vidim pa, kam cilj, oziroma kam pes taco moli, ko se po domače reče. Ne? In mislim takole, varoja je biološko orožje. Panjski hrošč je tudi biološko orožje in tista afriška čebela je tudi biološko orožje. Biološkega orožja pa v naravi ni. Biološko orožje ustvarja človek. V te tri živali, oziroma v njihov DNK, se pravi njihov genski zapis, je posegel človek s svojim inženjeringom in jim je v bistvu v temeljno spremenil namen. Namen varoja verjetno ni bil tak, kakršnega danes poznamo in je bil drugačen. In če bi naredili analize DNK-ja evropske varoja in tiste v Aziji, jaz sem prepričan, da so odstopanja. Po mojih spoznanjih so v teh laboratorijih, tajnih, nekje po svetu, anglo-ameriške tajne službe, naredile inženiring in so unesle v varojo DNK čebele, matice ali pa trota. In v panjskega hrošča prav tako, naprimer panjskega hrošča čebele celo hranijo. Se pravi, da ga sprejemijo kot nekaj, kar je svojega. In še takole vam bom dal v razmišljanje, povedal v razmišljanje, sicer nisem nekakšen biolog, pa kakšen lovc, pa karkoli, ampak jaz vem, da nobena živalska vrsta v krogu svoje družine ne gosti druge živalske vrste. To je pomembno spoznanje, tudi moli tudi se tisti, ki so odgovorni za te stvari, se pravi državne službe in tudi vsi tisti, ki so na čebelarski zvezi, da štartijo s tem vprašanjem oziroma da ga začnejo reševati. Se pravi, nekdo je posegel v DNK te varoja in je vnesel, se pravi DNK je vnesel v čebel v varoju.
Zdaj, kaj je cilj? Oziroma, tu sem te povedal, da nobena živalska vrsta ne gosti druge živalske vrste v svojem okolju. Naprimer, da bi mačka dovolila mladiču od psa, da bi se hranil pri njej, ali pa, če tako vzamemo, recimo kravo, tukaj tako, krava ne bo dovolila teljetu od sosednje krave, da bi se hranil pri njej. Razen mora v slučaju, da je izgubila teljeta in jo tišči mleko in potem dovoli drugemu teljetu, da to pač izpravi. Edino v tem primeru. Drugače pa ne, tudi nobena druga živalska vrsta tega ne dela, da bi gostila v svoje krogu družine drugo živalsko vrsto. Razen nekaj živali, ki živijo v simbiozi, se pravi v sožitju. Naprimer, kaj se morski pes ima vedno eno ribco zraven sebe, ne? Ali pa kit, ali pa ne vem, kaj takšnega, ne. Ta varoja je, po mojem mišljenju, biološko orožje. In tista čebela afriška ima prav tako ustvarjena kot biološko orožje, samo s tem, da se potem ta stvar ni tako iztekla, kot so oni želeli, ne. Ta afriška čebela je postala mogoče malo bolj agresivna, nikakor pa ni postala tisto, kar so oni želeli, ne. Želeli so pa to narediti, da bi ta afriška čebela bila ubijalec tistih normalnih družin, s tem bi povzročili propad narave, se pravi pridelku, opraševanja, to bi povzročilo se pravi manj hrane, bi povzročilo lakoto in lakota pomeni smrt. Tu je pa tudi cilj ene določene skupine ljudi, ki sami sebe imenujejo, da so iluminati, oziroma so jim novinarji poimenovali skupina Bilderberga. Oni so si tudi za cilj postavili, da bodo zmanjšali človeško populacijo do 500 milijonov, to so javno napisali na en spomenik nekje v Ameriki, in srednje države v Ameriki. In to je njihova 10. zapoved in pravi takole: zmanjšanje človeške populacije do 500 milijonov. To lahko dobite na internetu, na vseh teh medijih, pač če vas to zadosti zanima, da bi se tam polno teh stvari in boste tudi prišli do spoznanja, da se dogajajo te stvari, kar se dogajajo, ne samo v vojne, bankrote in tako naprej, ampak da so se spravili tudi na čebelo, prav zaradi tega, da bodo povzročili na svetu lakoto. No, še tu bom dodal, v vsaki živalski vrsti, vsaka živalska vrsta ima, v vsaki živalski vrsti tudi določeno okolje, kjer lahko živi. Ni vsaka živalska vrsta razširjena po celem svetu. Tudi rastlinski svet ni razširjen po celem svetu. Zato, ker jim je ustavljen imajo v svojem temelju, da lahko na določenem prostoru tudi uspevajo, tudi rastline ali pa tudi živali. Naprimer, tukaj pri nas živali, naprimer iz Afrike, ne živijo, zato ker tu ni njihovo okolje. Ampak tudi za to varojo in za tega panjskega hrošča tudi velja. In tu je še en tak dokaz, da je nekdo posegel v ta DNK oziroma genski zapis te varoje. No, še eno stvar bi k temu dodal, vsem temu, tem boleznam in tako naprej, tudi kar se tiče ljudi in živali, narave in tudi čebel seveda, je tudi tu, da se po zraku prši. Odkar smo šli v NATO, se to dogaja. In tu je marsikakšen to opazil in marsikakšen tudi prišel do spoznanja, da to ni naravna stvar, ampak da to je namenoma dela. In s tem prašenjem nabav, oziroma chemtrailingu, kot temu rečejo v novinarjev v svetu, v temu prašenju so tudi stvari, ki niso dobre ne za čebele, ne za naravo. In tudi verjetno posledično zaradi tega prašenja so tudi naše čebele niso tako zdrave, kot bi mogle biti. V tem chemtrailingu boste dobili, oziroma prašenju nabav boste dobili tudi podatke na internetu, da tega je zelo dosti. Žalostno je pa tu, da se nihče niti v politiku in drugih pristojnih s to stvarjo ne ukvarja. Nihče v teh stvareh ne govori. Nihče ne govori, da se praši po nebu, nihče ne govori, da se vreme, kakor ga imamo zadnja leta, da je to vremenski inženiring, da je to ustvarjeno.
ustvarjajo ga z umetnim elektromagnetnim valovanjem, s tem prašenjem na baku povzročijo boljšo prevod tega valovanja in vse to skupaj tega je, da imamo, se pravi, nimamo več letnih časov, ki so izraziti, ne, se pravi, zima ni več zima, spomlad ni več spomlad, ampak to je malo zime, malo spomladi in tako naprej, tako da vse skupaj se počasi nekako vrača, kar je pa tudi cilj, ne, vsega tega, da potem ne bi bilo zadostna količina hrane. S tem bi povzročili lakoto in seveda tudi smrt človeštva in seveda za lakoto ne moreš nobenega obtožiti. Tu je pa njihov cilj, ne? Da bo tu stvar tako narejena, da ne bodo mogli nobenega obtožiti. To, da stvari se drugače interpretirajo, se drugače razlagajo in ljudje tudi drugače tu spremljajo. In upam, da boste tudi vi se s tem kaj bolj seznanili. No, jaz zaenkrat bi bilo tu zadosti. Mogoče bom pa v nadaljevanju enkrat naslednjič povedal še na ta, kako jaz predelam A-žapanje, na grajši način. No, tu sem že lani pokazal. No, tole je, naprimer, tole je gromofajn, je 11 satar in se ga predelal, in tudi okvirji so večji, ne. Okvirji gromovi so večji, kar je tu, je dobra stvar, ne. Tole ima, če pokažem, da ta okvir ima večji, višji je, rasa pa enako dolga, ne. Samo višji je. In ta okvir gromov je tudi, se je zelo približal tudi zlatemu rezu, ki ga poznamo v naravi, ne, in tudi v slikarstvu, v filozofiji, v matematiki in tako naprej. Je zelo blizu tega zlatega reza. In v tem zlatem redu so tudi določene energije, ki vplivajo na življenje in tako naprej, ker to je pa že, tega pa ne bom samo filozofiral. V glavnem, tule je ta fajn, ki sem ga predelal. Ta je zadnji, ki sem ga naredil. Se pravi, sem pobral, no bom še to povedal do konca, sem to, morda bo kakšno prišlo. Pobral sem vse ven, vse, kar je bilo tistega železa in tako naprej, sem pobral ven in sem prednjo stran sem potrgal proč, notranjo planko sem potrgal proč, sem postavil drugo planko, celo ploščo sem dal noter, noter sem naredil luknjo, tole pregrado in potem sem dal čisto enostavno poobljene curvrco, les, vse sem pomuzničil, z muzniki ni tle noter ni nič rafu, vse pomuzničil in tu je tu, kar je ratalo. Tule je bradica, ki vstavamo tlele, tule. In tu je tu, ker sem, tak fajn sem naredil že, oziroma stvari z letom naredila že 30 in tu sem jih pa kar nekaj, 7 sem pa takole predelil. Tako, na hitro še tole povedano in prikazano, ne. Čebelarji, upam, da ste odnesli kaj koristnega iz tega, je zelo drugačen pristop do vsega, do čebel in mogoče boste kaj vnesli tudi v svoj način čebelarjenja, mogoče tudi kakšna neumna, ko sem vam povedal, da kakšnega, ne vem, zame nekako ni, ne. V glavnem, upam, da boste začeli delati dobro s čebelami, predvsem pa zagotovite svojim čebelam zadosti trudov, da se vam tu sigurno potem tudi poznalo. Moraš, če ta podatek vam dal, se ga morate pozavo povedati. Če je sorazmerje v družini, pomeni, da ni preveč čebel. Če imamo navadno satovje, brez strutovine, se razvija preveč čebel. In preveč čebel pomeni tudi večja možnost, da bo družina rojila, zaradi tega, ker ni v sorazmerju. In če imamo preveč čebel, pa premalo trutov, morajo čebele opravljati del trutov. Se pravi, da bi moglo biti zadostno število trutov,
potem, če je zadosti trudov, bo tudi čebele delale tisto delo, ki je njim namenjeno. Se pravi, po njihovem razvoju, čistilka, stražarka, dojilka in tako naprej, nabiralka, in ne bodo upravljale dela, tega, kar lahko upravljajo troti. In tudi sama trotovina, kot taka, je tudi leglo za varojo, ki se pač tam noter zleže, se tu sem že lani govoril, in so potem čebele manj prizadete, kot pa drugače. V glavnem, naj medi in lep pozdrav.